Pozdravljena nazaj na mojem kanalu. Res je, po dolgem času spet snemam in se vam iskreno opravičujem. Vam pa obljubim eno stvar, da zdaj, dobesedno od zdaj naprej, bom probal oziroma bom snemal enkrat na teden, sigurno. Res se bom potrudil, napisal sem si 6 video idej in bom snemal vsaki teden enkrat. Razlog, zakaj nisem snemal video, je pa ta, da ga nimam. Bilo je tako, da vse bom jutri snemal, vse bom jutri prvo sploh nisem imel dobene ideje, kaj bi snemal. Res nisem imel ideje, priznam. Nimo dobene pametne ideje. Eno idejo sem imel, prepozno sem jo posnel, jo en drugi slovenski youtuber posnel in mu valjda nisem hotel ideje vzeti zaradi tega, ker je pol jaz bil tu stiler, če bo tako vsi kradel en drugemu, ne. Kar nič narobe, to je totalno prav. Ja, se vam iskreno opravičujem, bom pa zdaj snemal hudo redno. Imam pa še eno pomembno novico, začel sem redno streamati, to mislim redno, čisto vsaki dan streamam na novi aplikaciji Trovo. Followaj me, moje ime je Jack in the Box, prvi link v opisu, idi me followat, profil zaston je, aplikacija zaston na telefonu, na Google napišeš Trovo, followaš me pod Jack in the Box, hudo hitro je, profil si narediš v 20 sekundah, napišeš mail pa tvojo kodo in to je to. Glavna novica tega videa pa je ta, da nas je doletela okužba s koronavirusom pri nas doma. Na srečo nisem bil okužen jaz, okužen je bil moj očim, kar je valjda bad, ne. In vam bom povedal našo izkušnjo, kako je to izgledalo, ker mogoče eni ste bili okuženi oziroma kdo v vaši družini je bil okužen in vete, kako je to. Napišite v komentar, če je bil kdo od vas okužen. Eni pa morda ne veste, ker pač niste bili okuženi. Zdaj bom vas danes povedal, kako je to izgledalo. Prvo je šel na testiranje pred 3 tedni, ker se je hudo slabo počutil, vročino je imel in je šel prav na hiter test, pozitiven in pol, mislim, da je šel še na en test, ko je malo bolj natančen in spet pozitiven, ta smo vedeli, da ima koronavirus. Šel je takoj v spalnico, tam kjer valjda spi, moj očim in moja mama. Ker moja mama spi z njim, se tudi ona mogla izolirati stran od mene, ker nismo vedeli, če je ona pozitivna ali ni. Ker je samo moj očim šel na testiranje, ker se samo on slabo počutil. Z mamo se po moje nismo skoraj nič družili, razen tega, da sem prišel po hrano, šel sem na računalnik, pa sem tukaj jedel, ker enostavno je preveč tvegano, ker je fora v tem, da jaz lahko prenašam COVID, ampak ga ne čutim, nimam ga, ker sem se eno mlajši kot vsi ostali, če razumete. Večji problem je pri starejših. Moj očim je cele dneve preživel v izolaciji, torej v eni sobi in to je v spalnici. To je pač normalna mala soba in se mu je skoraj zmešalo li zaradi tega, ker je med 4 stenami si ti noter zaprt, kar je katastrofalno. Razumem, ti v izolaciji, v celem stanovanju, ali pa v celi polovica stanovanja, ali pa v hiši, ali pa v celem spodnjem nastropju, on je bil v sobi. Smo pa to hudo resno vzeli, bila z mamo smo lepo upoštevali vse, nikamor nismo hodila že prej, zdaj pa sploh niti trgovine, nikamor. Moj oči me dobilo hrano pred njegovo sobo oziroma spalnico, taka milica je bila, jo je vzel, šel noter, pika, z masko seveda vse, ko je šel na WC z masko, čim hitreje, hvala Bogu, WC je ena vrata stran, oziroma eno sobo stran od spalnice. Šlo je vse po gladkem, 2 tedna je milno, je ozdravel, ful je shujšal, li zaradi vročine. Fora v tem, ko imaš ti COVID, lahko imaš veliko vročino, lahko imaš hudi glavo bolj, lahko si brez okusa in vonja, lahko imaš vse to 3 na enkrat, če razumeš, ne. On je imel samo vročino, ne vem, kaj je najboljši, ne vem, kaj je najslabši, ampak po moje je, če že imaš COVID, je najboljši, da nijaš vonja in okusa. Ne vem, hvala Bogu, ga nimam in upam, da ga ne bom imel, tudi vi upam, da ga ne bote imeli. Ampak ja, to je bila naša zgodba, bilo je kar grozno je bilo, no. Tako dobesedno, kot da je šel neko potovanje, pa ga ni bilo 2 tedna. Nisem ga videl 2 tedna, samo ko je šel sobe, pa nazaj noter, ful na kratko. Niti z mamo nisem imel neki stik 2 tedna. Nekaj večji stikov, v avtu se nismo enkrat skupaj vozila, nikjer. Kot pa vsi vemo, pa je zdaj prišlo ven cepivo za COVID. Valjda, vsi imajo mešane občutke, eni pretiravajo, fake news, bla bla bla, bom to zdaj še šel skozi, ne. Ko sem snemal prejšnji video, še ni bilo tega cepiva, no zdaj pa je. Kaj sem hotel povedati? Na prvi dan, ko je prišlo to cepivo ven, se je šlo 5000 profesorov in učiteljev testirati. 985 od njih je bilo pozitivnih. Na šoli, srednji šoli, je približno 70 profesorov. To je vse na moji šoli. To je rečimo cirka 70 profesorov. In če imaš ti na vsaki šoli 70 profesorov, je to 4 šole. Na 4 šolih je 70 profesorov bilo okuženi, če zdaj to vse skupaj združimo. Ne? Zdaj si pa vi predstavljate, da bi mi šli v šole, vsak, tu je ena šola, 70 profesorov. Vsak ima 30 učencev čez dan.
to bi bilo vse pokuženo in bi bilo še huje, ko zdaj, hvala Bogu, so šole prav zaprle, oziroma so že bile zaprte in se niso odprle, lih zaradi tega. Je pa fora v tem, da valjda, vsi hočemo iti v šolo, pa nočemo. Fajn je, ko si doma, čilaš, ne radiš ful sodelovati. Rajemo pa ocene, ker je pol večji problem, hočemo videti sošolce, tisto, ne. Ampak tu imam ful mešane občutke, ne bi šel lih zaradi tega, ker je tu malo bolj na komod doma. Bi pa šel, ker bi rad pridobil ocene, da pol nevam, na koncu šolskega leta bil nafopan, ne vem, kak je pri vas, povejte mi v komentar, da ne bi bil nafopan z nekimi ocenami, da enkrat, ko prijem šolo, vse v enem tednu, vse v enem mesecu, je pa tudi res, da lahko okužimo en drugega, lahko okužimo profesore, ki so, oni so reskirani, vse ne toliko mi. Oni so bolj v nevarnosti, kot pa mi. Tudi mi smo, tudi mi se moramo paziti, ampak mi moramo paziti na naše babice, starše. Fora je v tem, da 50% profesorov, ko jih imamo, so nad 50 let, 55 let. Vse pre nas je tako bilo v osnovni šoli in srednji šoli. In oni so tu rizični, ki jih lahko okužimo, ne. Tada vas lepo prosim, da še kar ni konec korone, še kar nosite maske, upoštevajte tisto. No, pa če smo že pri maskah, vsi poznamo te medicinske maske, navadne maske, nič takega, nič posebnega. Poznamo jih v oranžni pa modri barvi, pač brez veze, to imajo vsi, nisi nekaj unikaten. Če pa hočeš izstopati na dober način, tako kot na primer jaz, z svojo Jack in the Box masko, gor piše Beži Bek. Zakaj piše Beži Bek? To vam sporočam, da Beži Bek od mene, idi bolj nazaj, če je korona. Ampak poštajarsko, veš kaj mislim? In če si hočeš nekaj takega sam narediti, greš enostavno na spletno stran grafikaplus.si pod unikatna darila, to je njihova spletna stran. Koronizem. Glej to zdaj. Maske. Glej, koliko različnih mask imaš ti. Slovenija, Joker, jezik. Pomaš za punco svojo, kuža. Pač vse imaš, fora pa je v tem, da kot vidiš tega ni gor. Ti si lahko narediš svojo masko. Ti lahko napišeš, ne vem, ime tvoje mame tukaj, ali pa za njen rojstni dan, mamin sinček. Veš kaj mislim, ti daš kaj hočeš tu gor in to je meni cool in to sem si jaz naredil, Jack in the Box masko. Njim enostavno pošleš tvoj dizajn in ti oni naredijo masko, koliko jih češ, kak je hočeš, bilo kak je dizajn. Evo, gled to. Ta dizajn pa mi je pomagal narediti moj sošolec Luka, tu imate njegov Instagram. Zdaj pa gremo nazaj k videu. Zdaj pa gremo k drugi zgodbi tega videa, je pa ta. Te miti in te fake newsi, fake novice, ko mediji davajo ven, da ko se ti greš testirat za koronavirus, ti čip noter vtakne. Kaki čip? Kaki, kaj ti si zdrav, men, kaj ti si zdrav, ono... Tudi če ti, če smo že pri tem, moje mnenje, tudi če ti dajo čip nos, pa te sledijo, s tem te sledijo že celi čas, tada vse eno, ampak to me je malo glupo. Ok, da malo zmotim video, hitro se subscribe, če še nisi, ker enih 30% ni subscribenih, znam, da če je vredno snimati videa, pa lajkaj ta video nujno, da me lahko spet začnejo ljudi opaziti. Jaz vem, da bom imel prvih par video malo gledal, ker nisem več na recommended, ampak bom začel vredno snimati. Zdaj pa gremo nazaj k video. Pač to se meni zdi enostavno debilno, da ljudje to razmišljajo, da ko te gre odcepit, da dobiš mikročip noter, in si gledal ne vem kakve videe, ko so izeditali, alo, prav ono, ko je že žalostno, alo, kak dalje smo prišli, da ljudje vsemu verjame, moja sošolka je šla to objaviti, da ti, ko ti gre čez grlo, ti nekak slino in ti pol čip da noter, alo, debili ste. Sorry, ampak debili ste, oni ko to mislite, dobesedno. Vse vas nafopajo, da katastrofa. Je pa fora v tem, da ta virus hudo hitro mutira. Zdaj že angleški sev noter, južnoafriški sev, zdaj se že o tem pogovarjal, ne vem kaj, spet neka nova gripa pride, neka mišja gripa ali podganja, se ne vem, zato je toliko že tega, da sem zmeden. In vse, kaj vam hočem povedati, da se pazite, ker se je zgodilo nam in fora v tem, da nismo bili v stiku z nobenim. To se pa tak zgodi, bom nastavil kamero, bom to pošlatil, bom telefon, alo, dovolj je, če to narediš, ko se naješ, ko si vun, veš, tu pobereš, to je dovolj, pa lahko dobiš, prisežem. Tak jaz mislim, da je moj očin dobil nekaj v tem smislu zaradi tega, gre da je nohtov ali pa to, ker je bil hudo malo stikom z ljudmi, pa še to, če je bil, na razdalji maske gor. Vse tako bo iti, no.
Drugače, to je bilo vse danes. Če ste uživali v tem videu, ga lajkajte. Idite na moj Instagram in Facebook profil Jack on the Box. Instagram Jack on the Box šlo. Idite na moj Trovo profil Jack on the Box. Trenjam vsaki dan ob 7. večer. Followaj me, prvi link v opisu je. Subscribe se na ta kanal in se vidimo naslednjič. Adio, fajn se imejte. Lajkaj video. Čim več lajkov dobimo, ker mogoče bo nagradna igra.